Naslednji vas bo nagovoril predsednik medgeneracijske koalicije Slovenije Simon Trusevič. Prosim. Spoštovane dame in gospodje, drage prijateljice in prijatelji. Veliko čast mi je, da lahko danes spregovorim na največjem dogodku Zveze društva upokojencev Slovenije. Sicer vam moram priznati, da niste samo Zveza društva upokojencev Slovenije. Vi ste tudi Zveza društva mladih pod srcem Slovenije. Zato, ker iz leta v leto dokazujete, da ste polni energije in dokazujete, da so leta pravzaprav irelevantna. Ste zgled tudi drugim starejšim, kako se da živeti in ustvarjati za boljšo prihodnost. Današnji dogodek je poseben trenutek, ker se zbere generacija, da skupaj iščemo rešitve za boljšo prihodnost vseh nas. Kot predsednik medgeneracijske koalicije Slovenije, ki povezuje dijaško organizacijo Slovenije, študentsko organizacijo Slovenije, Mladinski svet Slovenije in Zvezo društva upokojencev Slovenije, sem izjemno ponosen, da lahko danes z vami delim nekaj misli. V naši državi se soočamo s številnimi izzivi, ki prizadenejo tako mlade kot tudi starejše. Naj začnem z bivanjsko problematiko. Bivanjska problematika je ena izmed tistih, ki nas povezuje ne glede na starost. Mladi iščejo svoje prve stanovanjske možnosti, mnogi pa se spopadajo z visokimi najemninami in pomanjkanjem dostopnih stanovanj. Ni skrivnost, da so cene nepremičnin poskočile v nebo, kar mladim onemogoča, da bi se osamosvojili in ustvarili svoje domove. Po drugi strani pa starejši pogosto ostajajo v velikih, a praznih domovih, saj ni ustreznih možnosti za prilagojeno bivanje v tretjem življenjskem obdobju. Prav tako pa se marsikateri starejši soočajo z občutkom osamljenosti in izoliranosti. Rešitev pa že v skupnem prizadevanju za večjo dostopnost in prilagodljivost stanovanjskega trga, kjer lahko sobivamo in si tudi pomagamo. Medgeneracijski stanovanjski projekti, ki omogočajo sobivanje različnih generacij pod eno streho, so odlična priložnost za krepitev vezi med mladimi in starejšimi. Za zgled so nam lahko številne dobre prakse iz tujine, na primer iz Avstralije. Pokojninski sistem je še en ključni izziv. Danes je več kot jasno, da potrebujemo dolgoročne in trajnostne rešitve, ki bodo zagotovile varne in dostojne pokojnine za vse generacije. Trenutni sistem se sooča s finančnimi pritiski in demografskimi spremembami, kar zahteva nujne reforme. Mladi, ki danes vstopajo na trg dela, morajo imeti zagotovilo, da bodo tudi oni nekoč lahko uživali zasluženo pokojnino. Po drugi strani pa moramo poskrbeti, da sedanjim upokojencem omogočimo dostojno življenje brez strahu pred revščino. Prav tako je pomembno, da spodbujamo aktivno staranje in omogočimo starejšim, da še naprej prispevajo k družbeni način, ki jim ustreza in jih izpolnjuje. Naj povem, pokojnine morajo biti pravične, sistem pa stabilen in vzdržen. In naj še enkrat poudarim, da pokojninska reforma ni nekaj, kar bi moralo skrbeti samo starejše in nekaj, kar mora skrbeti tudi vse. Najmlajše prav tako. Da nadaljujem, zdravstvo je temeljni kamen zdrave družbe. Mladi in starejši se srečujejo z dolgimi čakalnimi dobami in težavami pri dostopu do kakovostnih zdravstvenih storitev. Starejši pa prav tako potrebujejo večjo oskrbo in prilagojene zdravstvene storitve. Starajoča se populacija prinaša nove izzive za zdravstveni sistem, ki se mora prilagoditi potrebam starejših, hkrati pa ne sme zanemariti potreb mlajših generacij. Skupaj moramo zahtevati izboljšanje zdravstvenega sistema, da bo deloval učinkovito in pravično za vse generacije. Preventivna zdravstvena oskrba, dostop do specialistov, kakovostna dolgotrajna oskrba in enakopravnost v zdravstvu so le nekateri izmed ciljev, ki jih moramo skupaj zahtevati v vladajočih. In to takoj. Medgeneracijsko sožitje pa ni le izraz, temveč način življenja. Naši odnosi, polni spoštovanja in razumevanja, so ključ do uspešne prihodnosti. Mladi se od starejših lahko učimo modrost, izkušenj in vrednot, medtem ko lahko starejši od mladih prejmejo svežo energijo, inovativnost in nov pogled na svet. To prepletanje znanja in izkušenj je neprecenljivo. Pomembno je, da se zavedamo, da medgeneracijsko sožitje ni nekaj, kar se zgodi samo kar tako, samo po sebi. Potrebno je vlagati v odnose, v dialog in v skupne projekte. Dogodki, kot so dnevi medgeneracijskega sožitja, so priložnost, da se spoznamo, izmenjamo izkušnje in skupaj iščemo rešitve za skupne izzive. Vsi moramo prispevati svoj delež, bodi si z aktivnim sodelovanjem v skupnosti, bodi si s podporo politikam, ki spodbujajo medgeneracijsko sodelovanje. Kot predsednik MEKOS verjamem, da smo skupaj močnejši,
Naše skupne težave so priložnosti za povezovanje, sodelovanje in ustvarjanje boljše prihodnosti. Danes stojimo skupaj ne kot ločne generacije, temveč kot ena skupnost, ki se zaveda, da je moč v enotnosti. Ko združimo moči, lahko dosežemo izjemne stvari. Skupaj lahko premikamo gore in ustvarjamo svet, v katerem bo vsakdo, ne glede na starost, lahko živel dostojno in izpolnjeno življenje. Zahvaljujem se vam za vašo prisotnost, vašo podporo in vašo pripravljenost, da gradimo boljše Slovenije za vse generacije. Naj bodo dnevi medgeneracijskega sožitja navdih za vse nas, da nadaljujemo to pot z roko v roki. Medgeneracijska koalicija pa bo še naprej s svojim delom, vsebino in dogodki gradila na boljšem dialogu med nami. Vsaka generacija ima svojo zgodbo, svojo izkušnjo in modrost, ki jo lahko deli z drugimi. Združeni smo lahko z med ostalim in pokazatelj, da je medgeneracijsko sodelovanje ključ do boljše prihodnosti. V veliko čast mi je, da svoje zadnje dni mandata na čelu MEK-a zaključujemo prav s tem dogodkom. Z naslednjim tednom pa predsedovanje medgeneracijske koalicije Slovenije prevzema ZDUS in s tem vaša spoštovana predsednica, gospa Zdenka Jan, ki ji želim veliko uspeha pri delu. Izzivov zagotovo ne bo zmanjkalo. Hvala vsem iz srca, želim vam lepa dva dneva.